Lepo pozdravljeni vsi skupaj danes tukaj v Cankarjevem domu v dvorani M1, kjer smo se zbrali, da predstavimo potek in številne izzive letošnjega, že 19. festivala za tretje življenjsko obdobje, največjega dogodka za starejše v Evropi. Danes je z nami šest govorcev, ki bo nekako osvetlilo celotno dogajanje. Če začnem na moji levi, gospod Tihomir Kovačič, direktor 19. festivala za tretje življenjsko obdobje, ki bo osvetlil aktualno stanje na festivalu. Potem naprej gospod Andrej Jus, podpredsednik programskega sveta festivala in pa predsednik komisije za kulturni program. Gospod Marjan Šiftar, podpredsednik programskega sveta festivala. Gospod Marjan Sedmak, predsednik Mestne zveze upokojencev Ljubljana in pa tudi predstavnik soorganizatorja, in pa gospa Frančiška Četković, predsednica Sindikata upokojencev Slovenije. Bi predala kar besedo gospodu Tihomirju Kovačiču. Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Moja naloga je, da na kratko predstavim trenutno stanje na festivalu za tretje življenjsko obdobje. Kot vsi vemo, bo potekal od 1. do 3. oktobra v Cankarjevem domu, in sicer pod počasnim pokroviteljstvom predsednika državnega zbora, magistra Dejana Židana. V letošnjem letu smo se v času priprav festivala tradicionalnega 19. zapovrstjo ukvarjali številnimi izzivi, predvsem glede sodelovanja oziroma nesodelovanja s prejšnjim soorganizatorjem Zvezo društva upokojencev Slovenije. In vsi te izzivi so nas v bistvu privedli do tega, da bo letošnji festival zelo posodobljen, svež, vsebinsko še bistveno bogatejši, in pa tudi, kar se tiče sklenjenih strateških partnerstv, ne samo za letošnji, ampak tudi naslednji festival, pomembnih partnerjev še bistveno bogatejši. Jaz bi na tem mestu izpostavil novega soorganizatorja, Mestno zvezo upokojencev Ljubljana. Potem bi izpostavil Sindikat upokojencev Slovenije, Socialno zbornico Slovenije, Urad zagovornika načela enakosti in pa seveda ne moremo mimo tradicionalno odličnega sodelovanja z Mestno občino Ljubljana, ki zagotovi vsem obiskovalcem festivala za tretje življenjsko obdobje ne samo program tukaj v Cankarjevem domu, temveč celo mesto tiste tri dni živi z vsebinami, ki so za starejše še kako aktualne in zanimive. Letošnje leto bomo obeležali še en zelo pomemben dogodek na festivalu za tretje življenjsko obdobje, predvsem z vidika njegove mednarodne umeščenosti. Namreč 10. leto prihajajo kot nastopajoči in kot udeleženci v različnih sklopih festivala naši prijatelji iz Makedonije in tudi na otvoritvi bodo za to prejeli posebno priznanje. Prav tako pa je v pripravi dogodek v sodelovanju z Uradom za Slovence po svetu in v zamejstvu, kjer želimo na festival za tretje življenjsko obdobje privabiti tudi predstavnike drugih zamejskih organizacij, ki delujejo na področju starejših. Ideja je, da bi ta dogodek povezoval oziroma vodil aktualni minister. Hkrati pa seveda predvsem v prihodnje bomo želeli ta festival tudi mednarodno čim bolj nadgraditi. Kar se tiče samih številk, bom kratek. Pričakujemo več kot 160 razstavljavcev in partnerjev v sklopu sejemske razstave, preko 120 skupin nastopajočih v kulturnem programu. Kulturni program bo potekal na dveh odrih in pa v Linhartovi dvorani vse tri dni prireditve. Programski svet je pripravil 10 zelo aktualnih okroglih miz na temo življenja starejših v naši družbi in s tem povezanimi izzivi. Pripravljamo pa tudi preko 80 izobraževalnih dogodkov v smislu delavnic, raznih predavanj, predstavitev vsebin in produktov, ki starejšim zagotovo olajšajo življenje oziroma dvignejo kakovost življenja v naši družbi.
Morda še za nas, organizatorje, izredno pomembna novica. Vsi vemo, da je festival nastal pred 19 leti na pobudo Vlade Republike Slovenije in tudi v tem letu Vlada Republike Slovenije in predsednik vlade podpirata festival za tretje življenjsko obdobje. Kar je pa še pomembneje, o sodelovanju se pogovarjamo tudi že naslednji jubilejni 20. festival, tako da bo vsebinsko in sicer obeležitev 1. oktobra Mednarodnega dneva starejših tako v tem letu kot v naslednjem zagotovljena kot v preteklih letih. Strani sodelujočih ministrstv bi morda izpostavil, da vsa ministrstva, ki so sodelovala tudi v preteklih letih aktivno in v enakem ali celo večjem obsegu sodelujejo tudi letos, še vedno pa imamo izziv z sodelovanjem ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti. Predvsem v smislu, ker je to ministrstvo matično ministrstvo na tem dogodku in tudi dogovori, pogovori tako v kabinetu predsednika vlade kot po posameznih ministrstvih potekajo v smeri, da bi ministrstvo za delo tudi v prihodnje bilo osrednje ministrstvo na dogodku festivala za tretje življenjsko obdobje. Nekako po vzoru sodelovanja ministrstva za kmetijstvo na mednarodnem živilskem sejmu Agra v Gornji Radgoni, kjer vemo, da aktualni minister, ministrica predseduje programskemu svetu festivala in tudi potem aktivno sodeluje v sklopu celotnega dogodka v Gornji Radgoni, ali po vzoru Blejskega strateškega foruma, kjer je minister, aktualni minister, minister za zunanje zadeve, pač vedno tudi osrednja oseba v pripravah in v izvedbi dogodka. To so želje za prihodnji festival in vse nadaljne, da bi tudi na tem področju uredili zadeve, kajti prepričani smo, da je festival za tretje življenjsko obdobje neka velika priložnost za celotno državo, da se pohvalimo v Evropi in širše, kajti take obeležitve Mednarodnega dneva starejših vsaj po naših informacijah ni. Morda za začetek z moje strani to. Zdaj smo pa v aktivni fazi pač izvedbe promocije, kajti želimo na festival in na vse programske točke, ki sem jih naštel, povabiti čim širšo publiko. Pomembno pa tudi je to, da je vstop na festival in na vse dogodke znotraj festivala brezplačen in vsem dostopen. Tako da organizatorji se nadejamo velikega obiska, tako kot v preteklih letih, ko je Cankar v Domu Trebnjih obiskalo preko 7500 obiskovalcev. Besedo predajam k gospodu Andreju Jusu. Hvala lepa. Jaz bi svoje izvajanje imel v dveh točkah. In sicer eno je kulturni program, ki je letos bogato zastopan, tako se strani posameznih društv upokojencev, kot seveda tudi se strani mestne zveze upokojencev in različnih kulturnih medgeneracijskih društv. Vsega skupaj jih nastopa 113 z preko 200 dogodki. Mi ocenjujemo, da bo nastopilo okoli 2000 nastopajočih v teh treh dneh, kar se nam zdi seveda zelo pomembno. Se pravi, festival še vedno ostaja in upamo, da bo tako tudi naprej. Velika ustvarjalna in kulturna manifestacija ljudi, ki živijo v tretjem življenjskem obdobju. Ponavadi jim rečemo upokojenci, lahko bi pa rekel seveda vseh, ki se tudi morda že pripravljajo na upokojevanje in jim festival predstavlja seveda neko istočnico za nadaljnje delo v svojem življenju. Morda bi podaril še nekaj ključnih dogodkov. Samo odprtje festivala bo potekalo v torek 1. oktobra, 10. uri v Linhartovi dvorani z Združenim slovenskim veteranskim orkestrom, potem z pevskim zborom. Sama otvoritev bo pa potekala v luči dveh stoletnic in sicer stoletnice priključitve Prekmurja k matici in pa seveda stoletnici Ljubljanske univerze.
No, stoletnica Ljubljanske univerze bo tudi še dodatno obeležena z okroglo mizo, ki bo potekala tretji dan, to je 3. oktobra. Na sami otvoritvi bodo predstavljen tudi festival mlade literature, kjer se bodo predstavili predvsem študentje. To bo prvič letos, da bodo na sami otvoritvi, zdaj še niso sodelovali tudi študentje. No in program bo potem zaključil Zoran Predin z svojo angažirano glasbo in pesmijo. No, druga novost, ki je svetovno glasbeno potovanje. Mi smo v preteklih letih imeli revijo pevskih zborov v okviru Zveze društva upokojencev Slovenije. Kot veste, Zveze društva upokojencev letos ne bo, ker so odstopili od festivala. No, v ta namen smo seveda organizirali ta dogodek in prvič pripravili svetovno glasbeno potovanje, kjer bo mešanica različnih zvrsti glasbe, od ljudskih pesmi, ljudske pesmi, staromeščanske, Ljubljane z kvartetom violin, francoskim šansonom, potem začetkom velikih družbenih sprememb, ki ga bo ponazorila čez sekcija Godbe ljubljanskih veteranov, potem kar nekaj nastopov z področja roka, iz centra aktivnosti Fužine in pa iz pionirskega doma. Torej, tega večera se zelo veselimo in ga v bistvu namenjamo vsem obiskovalcem, ki si bodo seveda morali predhodno zagotoviti brezplačno vstopnico. No in pa za zaključek festivala bomo pa priredili koncert Avsenikove glasbe, ki ga bo organizirala Jolanda Ravnikar z prijatelji. To bo zanimiv večer in ne samo seveda po kvaliteti, ampak seveda tudi po samem žanru. Morda bi upozoril še na tri razstave, in sicer Čudovita dvojina, ki ga bosta predstavljala starejša umetnika Arpad Šalamon, njegova žena Hedviga Vidmar Šalamon, kjer bodo predstavili seveda projekt Radi rišemo z roko. Sodelovali bodo pa seveda tudi prostovoljke iz sekcije pospojenih pedagoških delavcev iz različnih delov Slovenije. No, naslednja zadeva bo pa še razstava najboljših fotografij fotografskega natečaja, ki poteka vsake 3 mesece in se potem izberejo najboljše fotografije. Komisija za fotografijo je izjemno zadovoljna z rezultati razpisa, preko 30 avtorjev in z velikim številom kvalitetnih fotografij, ki jih bomo seveda tudi nagradili. Toliko v zvezi s kulturnim programom. Zdaj pa seveda še nekaj kratkih informacij v zvezi z samo ustanovitvijo festivala, kajti, kot veste, je ZDUS odstopil od sodelovanja na festivalu in v tem času se je razširilo veliko neresnic, ki jih je potrebno seveda demantirati. Jaz bi samo, ker sem eden od 3 avtorjev tega festivala, ki je nastal leta 1999 in bil prvič organiziran v januarju leta 2000 in tistega leta potem še enkrat na dan starejših 1. oktobra, se pravi v letu 2000 smo imeli 2 festivala, nastavljeno pobudo Vlade Republike Slovenije in podjetja Infos d.o.o., ki je pripravilo, izpeljalo in tudi sfinanciralo celoten projekt, ki se je seveda potem nadaljeval. Zveza društva upokojencev je potem kot partner se pridružila leto kasneje, oziroma tisto leto 1. oktobra in tudi prve 3 leta je ta programski svet potem vodil takratni predsednik, danes že pokojni Vinko Gobec. Po tistem času pa je seveda po tem času po projektu
EURAC, to je organizacija kongresa starejših iz Evrope, pa je potem štafetno palico predsedujočega v programskem svetu prevzel danes nažalost že pokojni, letos pokojni Davor Dominkuš, ki je bil vrsto let tudi direktor direktorata za socialo na ministrstvu za delo, družino in socialne zadeve. Opozoril bi na to, ali pa poudaril bi predvsem to, da je bil projekt narejen in izvajan tako, da je bila ponujena možnost sodelovanja vsem organizacijam brez monopola nad dolgoživo družbo. A ne? In sicer za ustvarjalnost in družbeno angažiranost vseh akterjev v družbi je šlo. Torej nismo dovolili, da bi si kdorkoli festival prisvojil, a ne? Ampak je bil festival vseh, predvsem pa je bil festival vseh starejših in vseh, ki so bili naklonjeni medgeneracijskemu sodelovanju. Šlo se je za čim širšo vključenost vse, šlo se je za ustvarjanje novih vsebin za dolgoživo družbo, le teh pa, kot vemo, ne more ponuditi samo ena organizacija. To je lahko samo skupno dejanje vseh, ki se kakorkoli čutijo poklicani na tem področju, da starejšim zagotovijo enakopravno in kvalitetno življenje do svojega odhoda. Torej, pod geslom vsi drugačni, vsi enakopravni za avtonomnost, neutralnost in neodvisnost. No, lansko leto se je zgodil ta šok, ki se je kasneje izkazal kot sovražni prevzem ZDUS-a, festivala za tretje življenjsko obdobje, ki pa potem seveda ni uspel in se je s tem spostavila v bistvu nova prireditev z copy-pastom te iste prireditve, ki smo jo videli meseca maja na gospodarskem razstavišču pod imenom Festival medgeneracijskega sožitja. Zdaj, omenil bi seveda to, da mi izjemno cenimo dejavnost Zveze društev upokojencev, seveda manj pa cenimo dejavnost aktualnega predsednika, ki je poskušal seveda festival diskreditirati na račun tega, da bi naredil seveda samo eno prireditev, pri čemer smo se mi zavzemali, da naj ZDUS kar organizira svojo prireditev, a ne, vendar mi ne bomo nič protestirali, niti delali kakršnekoli škode, no nažalost je pa zgodilo to, da je pa ZDUS poskušal diskreditirati festival in pa vse ustvarjalce festivala. Jaz bi upozoril še na to, da je imel ZDUS, se pravi Zveza društev upokojencev, 18 let največji privilegij med vsemi udeleženci festivala za tretje življenjsko obdobje. Imel je največji vpliv na program, imel je vse brezplačne storitve, imel je vpliv tudi na finance in skozi finance je seveda tudi vsako leto pridobil med 40 in 50 tisoč evri materialne koristi. Se pravi, ZDUS-u ni bilo treba nikoli plačati ničesar za svoj program, ki ga je izvedel na festivalu. Vse je imel seveda brezplačno. In pa tretja zadeva je bila pa še medijska pozornost, ki pa je bila potem nažalost v lanskem letu po samem festivalu izkoriščena s strani predsednika Sušnika. Predsednik ZDUS, Janez Sušnik, je na silo in brez argumentov upravnega odbora odstopil od festivala za tretje življenjsko obdobje. Pozoril bi še na to, nikoli ni predsednik upravni odbor ZDUS-a prepovedal posameznim društvom nastopiti na festivalu za tretje življenjsko obdobje. Sklep se glasi samo, da ZDUS odstopa od organizacije festivala. Sedaj pa seveda smo prišli do tega, da ZDUS oziroma njegov predsednik, se upravičujem, grozi društvom za odvzemom sredstev na različnih prostorih, če se bodo udeležili festivala. Pri čemer počne seveda neverjetne zadeve, a ne, in sicer, da ves bogat program, ki je na festivalu, na nek način prepoveduje uporabo tega programa upokojencem, se pravi ljudem v tretjem življenjskem obdobju. To je nekaj neverjetnega in za današnje čase
verjamem seveda, da tudi nespremljivega. No, vseeno pa me po 19 letih veseli, da egoizem in avtoritarnost nista uspela uničiti festivala in da FTRIŽO, se pravi festival za te celoživljenjsko obdobje, napreduje tako na strokovnem kot na celotnem družbenem področju. In seveda sam tudi upam, da bo na koncu prevladala treznost in da bo ZDUS, Zveza društev upokojencev, se nekoč vrnil na festival. To si seveda želimo vsi. Hvala. Hvala lepa, gospod Jus. Gospod Marjan Šifter, beseda je vaša. Hvala lepa. Pozdravljeni še enkrat. Zaradi ohranjanja, nadaljujem, kjer je kolega Andrej končal, ker zaradi ohranjanja ugleda, vloge in pomena festivala za tretje življenjske obdobje, ki si ga je ustvaril in ustvaril v minulih 19 oziroma skoraj 20 letih, njegove integritete in integritete vseh številnih partnerjev, ki so in še vedno so ustvarjajo njegovo podobo in številnih nepogrešljivih prostovoljcev, ki vsako leto sodeluje v pripravah in izvedbi festivala, se je vodstvo festivala odločilo, da ponovno spomni prvič na sicer znana dejstva in resnico o festivalu, o čemer je zgolj na kratko sedaj govoril tudi kolega Andrej, in drugič ob tem spomnimo tudi na ključne podnarekovaje neresnice, ki posamezniki, žal predvsem predsednik Zveze društev upokojencev Slovenije, vztrajno ponavljajo v javnosti in so bila prenašana v številnih medijih, pa tudi v različnih delovnih, internih in uradnih razgovorih. To gradivo z naslovom Resnica in resnica v festivalu je tudi vsem vam na razpolago, pri kolegicah ga potem seveda lahko dobite. V njem, kot rečeno, povzemamo bistvene sintezne informacije in dejstva o festivalu, njegovi vlogi in pomenu, in drugič, povzemamo in tudi z argumenti zavračamo in komentiramo le del oziroma posebej izstopajoče izjave, ki pomenijo eklatantne primere potvarjanja, zavajanja, neresnice in tudi laži, manipulacije, poskuse diskreditiranja festivala in članov njegovega vodstva, ter tudi primere nesprejemljivih pritiskov na že omenjene nesprejemljive pritiske na društva. Naj le dodam, mi smo verjeli, da bo na festivalu, ne glede na siceršnje razmere in stanja odločitve, take in drugačne sprejemljive in nesprejemljive v okviru organizacije Zveze društev upokojencev oziroma v njenem vodstvu, program Starejši za starejše, ki vemo, da je ne tako dolgo nazaj dobil tudi visoko evropsko priznanje, in ki je namenjen vsem starejšim v Sloveniji in ki ga država tudi pomembno finančno podpira oziroma podpira, lahko prisoten, predstavljen na festivalu. Žal, po informacijah, ki smo jih dobili, tudi program Starejši za starejše ne more biti predstavljen na festivalu. Kakšni so ti pritiski? O tem govorimo v tej informaciji, resnica in resnica, torej jih ne bi prozemal. Ali so spremljivi ali ne, ali so izraz nedemokratičnega, tudi avtokratskega obnašanja, ali ne gre za nezakonito poseganje v avtonomijo društev, so vprašanja, o katerih proto govorimo v tej informaciji in ki so in bodo lahko in bodo predmet tudi še kakšnih drugih razprav. Žal pa naj še dodam, da v minulem letu dni navkljub omenjenim dejstvom, da je Zveza društev upokojencev bila 19 let soustvarjalec festivala, njegove podobe, njegovih vsebin in tudi aktivni soorganizator vsakoletne njegove izvedbe, da torej v tem letu žal nismo zasledili niti ene same pozitivne izjave, komentarja o dosedanjem festivalu. Kot da se je, če si dovolim eno prispodobo, zgodovina začela z oktobrom oziroma novembrom minulega leta oziroma v letošnjem letu. In tudi osebno in tudi vsi mi ostali se pridružujemo prepričanju, da bo vodstvo Zveze društev upokojencev, tako ali drugačno, vse ali prej prepoznalo, da je ta festival za tretjo življenjsko obdobje pomembna, vsedržavno, nacionalno, družbeno pomembna institucija. In da je tudi Zveza društev upokojencev še kako koristna soorganizatorka, soustvarjalka te festivala tudi v bodoče.
Tem bolj prehajam na drugo točko, ki je nekako meni delovno dodeljena, na kratko predstavitev festivala za tretjo življenjsko obdobje v prihodnjem letu. Najkrajše rečeno bi se informacija glasila, festival bo, jasno. 20. festival bo še posebej pomemben, bo jubilejni. Festival bo prav tako v Cankarjevem domu od 30. septembra do 2. oktobra. Dogovorili smo se in danes na seji programskega sveta tudi potrdili, da bi spomladi prihodnjega leta organizirali tudi v okviru obeleževanja 20. obletnice začetka delovanja tega festivala, tudi posebno, če hočete, evaluacijsko konferenco oziroma delovno srečanje, na katerem bi skušali strniti, sintetizirati zaključke, predloge, pobude, ki so se oblikovali in seveda bili vsako leto sproti posredovani državnim in drugim organom in ustanovam iz minulih 19 let, z poskusom ocene ali pa vsaj razprave, v kolikšni meri, kako so se ti zaključki iz minulih 19 let reflektirali, odrazili, bili ali ne upoštevali v politiki vlade in tudi sicer širše v tem našem družbenem okolju. In drugič, v že začetih oziroma nadaljnih pogovorih za predstavnike vlade in posameznih ministrstv, še posebej tudi za predstavniki ministrstva za zunanje zadeve, smo tudi že letos razpravljali, da bi ob 20. festivalu bilo še kako primerno razmišljati oziroma v zvezi s pripravami na ta festival, primerno razmišljati, da bi ta festival začel postajati nekaj podobnega, kot je omenil že Andrej, kar na svojih področjih predstavlja Radgonska agra oziroma na drugem področju Blejski strateški forum. Ker smo bili in smo prepričani, da je dovolj potencijala, da je dovolj izkušen, da je tudi zadosten ugled ustvarjen z tem festivalom za tretjo življenjsko obdobje, ob še dejstvo, da gre za unikatni vsakoletni tradicionalni dogodek tudi v širšem mednarodnem okolju, da bi lahko ta festival resnično postal nekaj podobnega, kot sta omenjeni dve prirediti na drugih področjih, ta na socialnem področju. Še zlasti smo prepričani in smo kot rečeno že začeli se o tem pogovarjati z predstavniki vlade, oziroma kabineta predsednika vlade in drugimi, da bi to bilo tem bolj utemeljeno, ker bo festival prihodnje leto organiziral tako rekoč na predvečer za leta 2021 oziroma našega predsedovanja Evropske unije. Problematika, ki smo jo in ki jo bomo tudi prihodnje leto obravnavali na festivalu za tretjo življenjsko obdobje, pa je in bo še kako aktualna problematika ne samo v Sloveniji, ampak tudi v širšem mednarodnem okolju, še kako tudi v okviru Evropske unije. In v tem okviru mimo grede smo že predlagali, ali ne bi bil festival prihodnje leto tudi odlična priložnost, poleg vseh drugih mednarodnih vidikov, tudi za povabilo pristojnemu ali pristojnim komisarjem iz Evropske komisije, tudi v kontekstu naših priprav za predsedovanje Evropske unije leta 2021. Hvala lepa, gospod Marjan Šifter. Besedo sedaj predajam naprej predstavniku novega soorganizatorja, gospodu Marjanu Sedmaku. Hvala lepa za besedo. Jaz bi se z tega mesta najprej zahvalil tistim društvom upokojencev, ki bojo sodelovali na festivalu za tretje življenjsko obdobje in tistim upokojenskim organizacijam, ne samo našim društvom upokojencev, ki se preprosto niso pustili ustrahovati z grožnjami, ki so za mene diskvalificirane vnaprej in nazaj. Naša organizacija, se pravi naša pokrajinska zveza, mestna zveza upokojencev Ljubljana, osrednja slovenska pokrajinska zveza, je že na samem začetku podprla vse priložnosti, na katerih se lahko udeleženci pogovarjajo in pogovorijo o tistih zadevah, ki pač trpinčijo dolgoživo družbo. Se pravi, nismo bili nasprotniki festivala, medgeneracijskega festivala, seveda pa smo rekli, podpiramo festival za tretje življenjsko obdobje. Zdaj boste vprašanje, ki mi ga niste postavili, pa mi ga morda bi radi, je seveda, zakaj mestna zveza podpira. Glejte, jaz sem bil
15 let v organih Evropske federacije upokojenskih organizacij, to je Age Platform Europe, organizacija, ki povezuje kakšnih 50 milijonov upokojenk in upokojencev v Evropski uniji. Bil sem 6 let predsednik te organizacije, jaz z tega mesta zagotavljam, ta festival za tretje življenjsko obdobje je unikum v evropskem merilu, morda pa celo v svetovnem, ampak tega ne morem dokazati. Tako da jemljete to zadnji del te izjave z pridržkom. Zakaj? Zato, ker še nikjer ni bilo, imajo upokojenci velike prireditve, ampak na teh prireditvah se srečujejo upokojenci oziroma predstavniki upokojencev sami med seboj. Festival za tretje življenjsko obdobje je priložnost, da se na istem mestu že, no, težko bom rekel koliko let, ker pravzaprav niti ne vem, ampak razvil se je v priložnost, kjer se na istem mestu srečujejo vedno številčnejše upokojenske organizacije različne, ki delujejo na področju skrbi za starejše občane. Srečuje se seveda tisto, če rečemo politični odločevalci, parlament, stranke, vlada, ministrstva in srečuje se akademska sfera. In zato smo seveda v naši organizaciji sklenili soglasno, to moram tudi poudariti, tukaj so celo priče tega soglasja, da se bomo zavzeli za to, da letošnji festival za tretje življenjsko obdobje bo, ampak tudi za to, da bo prihodnje leto in v prihodnjih letih ta festival ostal taka priložnost, v kakršno se je razvil priložnost za plodn in učinkovit diskurs o vedno bolj žgočih vprašanjih dolgožive družbe, kot jo rečemo. In s tem bi pravzaprav jaz zaključil, rajši bi slišal vaša vprašanja, ne bi se, veste, ukvarjal preveč z, ne vem, tem, kar smo v medijih brali in slišali tudi na televiziji, in kar me spominja pravzaprav na govorjenje v krčmi, ne pa na intelektualno izpiljeno razpravo o dejanskih problemih upokojencev. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod Sedmak. Besedo pa sedaj predajam predsednici Sindikata upokojencev Slovenije, gospe Pračiškiček. Izvolite. Hvala. Lep pozdrav vsem. Sindikat upokojencev Slovenije, Zveza svobodnih sindikatov Slovenije, smo prisotni na festivalu že vrsto let. Tako z našimi stojnicami, kot tudi sodelovanjem na okroglih mizah. In zakaj postajamo strateški partner tega festivala? Mi smatramo, da je festival prikaz bogatstva, ustvarjalnosti, dela, prispevka starejših razvoju te družbe. Menimo pa, da je to bogatstvo, da smo starejši dodana vrednost v tej družbi še premalo spoznano in da nas prevečkrat obravnavajo le kot problem. In menimo seveda, da bomo z našim partnerstvom, z našimi aktivnostmi prispevali k temu, da bomo bolj prepoznavni starejši. Veliko je bilo okroglih miz, o tem je bilo govora, zelo strokovnih, aktualnih zaključkov, ki pa dejansko niso prišli v življenje. Predvsem niso prišli ti zaključki na ta mesta, kjer starejši živimo, ustvarjamo, tudi ne v lokalni skupnosti. Menimo, da je tudi tu lahko naš prispevek Sindikata upokojencev, da bomo te zaključke tudi pomagali udejanjati v praksi. Letos sodelujemo, kot pravim, z stojnico, pa tudi smo nosilci ene okrogle mize, to so bivalni pogoji starejših, kjer bomo skušali prikazati probleme, s katerimi se starejši srečujejo v svojih bivanjskih okoljih, stanovanjskimi problemi in seveda tudi s predlogi rešitev. Tako kot je festival poln kulturnih in drugih dogodkov, strokovnih in izobraževalnih okroglih miz,
pa menimo v sindikatu upokojencev, da je tudi mesto, da starejši povemo to, kar nas v tem trenutku, danem trenutku tare in boli. Veliko je nezadovoljstva med starejšimi, to lahko razberete v raznih medijih, na raznih zbiranjih, kjer smo starejši prisotni. In sicer v Sloveniji smo zadnja leta beležili gospodarski razcvet, visoko rast. Bili so odpravljeni varčevalni ukrepi na mnogih področjih, samo na plečih starejših upokojencev še so veljavi varčevalni ukrepi. V času gospodarske krize nam niso bile usklajene pokojnine tako, kot so narekovali zakoni. Delno v zadnjih dveh letih se to uresničuje z izrednimi uskladitvami, pa še vedno je več ali manj dob okrog 7% uskladitve, da bi prišli na tisto raven, ki bi bila dosežena, če ne bi bilo varčevalnih ukrepov. S tem, ko vlada ne odreagira na vse naše zahteve, pomeni, da najstarejši do smrti imamo nižje pokojnine, ki niso bile usklajene. Sindikat upokojencev smo junija imeli protest pred spomenikom uporništvo, kmečkim uporom, uporu v NOB v Brežicah. In moram reči, da duh uporništva med starejšimi ni zamrl. In nas vedno bolj opozarjajo, da moramo z radikalnejšimi ukrepi zahtevati to, kar nam pripada. Mi pa še vedno mislimo v sindikatu upokojencev, da bomo našli sporazum, dogovor z vlado, da bo tem našim zahtevam po izredni uskladitvi in odpravi teh manjkov v izplačilih pokojnin nadoknadila, ne glede na to, da nas v zadnjih dneh ponovno strašijo zaradi zmanjšanja rasti, da bodo potrebni varčevalni ukrepi. Upamo, da starejši ne bomo ponovno deležni tega, ne pa to, kar bi nam pripadalo. Vendar seveda zelo se pridružujem s tej zamisli, da bomo festival ustvarjalno dvignili raven, tako kot je Agra, in da bo dejansko festival mesto srečanja starejših, kjer bomo obravnavali vso ekonomsko, družbeno in socialno problematiko te generacije in pa seveda tudi povedali, da medgeneracijsko sodelujemo in veliko prispevamo k razvoju te družbe. Hvala lepa. Hvala lepa, gospa Četković. Predno predam besedo oziroma novinarjem za kakšna vprašanja. Bi želela samo med nami tukaj še pozdraviti gospoda Antona Donka, bivšega predsednika Zveze društev upokojencev Slovenije, ki je žal zaradi zdravstvenih razlogov moral predati predsedniško mesto novemu predsedniku. Lepo pozdravljeni, gospod Donko. In pa gospe Janki Osterman, predsednici Komisije za strokovni program, ki je v letošnjem letu prav tako pripravila resnično odličen program. Gospa Osterman, lep pozdrav tudi vam. Sedaj pa, če se zahvaljujem v tej fazi tudi vsem šestim govorcem, ki so predstavili in osvetlili številne izzive in pa novosti letošnjega in pa prihodnjega festivala za tretje življenjsko obdobje, če so kakršnakoli vprašanja, izvolite. Zdaj sem jaz vprašala, zanima me, koliko društev, omenjali ste, da bojo sodelovala posamezna društva, koliko društev iz zveze društev bo sodelovalo teh posameznih, ne, ste omenjali, da bojo sodelovali? Mi smo prijeli, da imamo en problem, kako to predstaviti, pa mu povedal tako. Društvo upokojencev imamo 43 prijav, potem z mestne zveze upokojencev imamo 8 prijav, imamo kulturna društva 26 prijav in pa ostala društva še 30 prijav. Vsi ti so vključeni v program, vendar moram povedati sledeče. Kar se tiče ljubljanske regije, večinoma ni problema, a ne? So se pa prijavljali tudi nekatera društva od drugod, iz drugih krajev Slovenije, iz drugih regij, vendar so bila pod pritiskom, a ne?
In sicer, prej sem povedal za grožnjo predsednika ZDUS-a, da jim bo odtegnil sredstva za različne programe, ki jih financira ZDUS iz večina javnih sredstev in nekaj malega iz pridobljenih sredstev iz sponzorstev, pa seveda tudi iz članarine, ki jo pač tudi plačujejo seveda vsa društva. Zdaj pa pojavil se pa seveda še en problem. Predvsej društev upokojencev se ni prijavilo kot društvo upokojencev, ampak kot kulturno društvo. Zato, ker so se bali teh sankcij. In to je tistih kulturna društva 26 prijav, nekaj od teh jih je zanesljivo takih. Je pa seveda še en problem in pa seveda ostalih društev in skupin. Je pa seveda še en problem, da bi se seveda prijavili mnogo več društev, če ne bi prišel do teh groženj. Najprej bila to pisna grožnja, potem, ko je predsednik ZDUS-a samo iniciativno izpeljal to pisno grožnjo, je videl, da ga je polomil in je potem odstopil in je rekel, da ne, da bo samo od tistih sredstev, ki jih ZDUS dobi od sponzorjev, ampak je pa spremenil taktiko in to ne dela več pisno, ampak dela to po telefonu z posameznimi društvi, kar pa seveda potem ni dokazal, da bi seveda vršil ta pritisk, ampak tako so nam povedali nekatera društva, ki so odpovedala sodelovanje na festivalu. Tako da zdaj še ni jasno čistočno? Je, to je jasno, to, kar sem povedal, podatke je jasno. Se pravi, društev 43 plus 8, kulturna društva 26, pa ostala društva 30, ampak ta se posamezna društva upokojencev se skrivajo pod imeni, pod drugačnimi imeni. Zato, ker ko je predsednik ZDUS-a videl program na internetu, je začel vrteti telefon. To je. Zdaj, če lahko jaz samo dodam, veste, gre za ravnanje, ki je vsega obsojanja vredno. Ne gre več za nevednost, ampak gre preprosto že za metode izsiljevanja, veste, jaz temu rečem kar preprosto mafijske metode. Kar zapište to, bom odgovarjal pred sodiščem, če bo treba. Morda še kakšno vprašanje? No, sicer bi se zahvalila za današnjo udeležbo tukaj na novinarski konferenci. Naj še omenim pred koncem, da boste vsa gradiva prejeli tudi po elektronski pošti. Za vsa vprašanja smo pa seveda še vedno na voljo. Hvala lepa za danes.